Bioterme Mala Nedelja. Oaza miru in sprostitve sredi neokrnjene narave. Vabljeni v srce Prlekije, kjer živimo zdravo v sožitju z naravo. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Skupaj smo si bližje. Nova KBM in Poštna banka Slovenije sta se združili v sodobno in vse slovensko banko, ki vam je sedaj resnično blizu. Nova KBM. Lep pozdrav spoštovane in spoštovani vodaji sreda v sredo. Če katera stvar v tej državi Sloveniji, je prav gotovo bančna luknja tista, ki nas tako in drugače vse pomalem intrigira, od njej hočemo čim več izvedeti, konec konca tudi izvedeti, kdo so rodarji, ki so kopali to bančno luknjo, ali so samo v bankah, ali so tudi v gospodarskih subjektih, ki so si tam v času druge divje privatizacije sredi prejšnjega desetletja privoščili ugodne, nikoli vrnjene kredite, ali pa konec koncev je Banka Slovenije tista, ki je za vse kriva, ker kot regulator ni upravila svojega dela. Lani junija meseca, če se dobro spomnim, je bila v državnem zboru imenovana posebna preiskovalna komisija, na čelo katere je danes oziroma takrat bil imenovan poslanec Slovenske demokratske stranke, danes dr. Anže Logar. Dobar dan, gospod Logar, pa najprej čestitke za pred mesecem dni narejen doktorat. Hvala. A je ta doktorat, ki ste ga opravili, lažje breme kot to, da zdaj pišete poročilo o enem letnem delu preiskovalne komisije? No, zdaj pišemo delno poročilo. Delno, ja. Ki bo obravnavalo nepravilnosti v Faktor banki in v Probanki, ter odgovornost regulatorja, torej Banke Slovenije, za stanje v bančnem sistemu, stanje pred to največjo dokapitalizacijo slovenskega bančnega sistema, ki smo plačali davkoplačevalci. Jaz iskreno upam, da bo ta drugi doktorat, ki je v bistvu še bolj obsežen, terjal manj časa kot moj prvi doktorat, namreč prvega sem upravljal 5 let, tako da v tem pogledu niti mandat ne traja toliko časa, tako da bom pač napel se svoje sile, da bo ta v roku pripravljeno poročilo, da bo lahko potem tudi prvi vrsti parlament, torej odločevalci, pa tudi seveda vse ostale ustrezne institucije, torej predvsem organi pregona in sodstvo, tudi z te parlamentarne strani, obveščeni o tem, kaj se je dogajalo v slovenskem bančnem sistemu. Povejte mi, v kolikšni meri lahko rečeva, da je neka država normalna ali pa nenormalna, da se mora parlamentarna preiskovalna komisija ukvarjati s stvarmi, za katere je pravzaprav poklicano policija, pravosodje? No, to ste pravilno opozorili. Zdaj, ta parlamentarna preiskovalna komisija je na nek način anomalija. Da v neki državi, kjer bi organi pregona, tužilstvo in tudi sodstvo upravljajo tisto nadzorno funkcijo, kot ji veleva njena regulativa. V tem primeru mislim, da ne bilo potrebe po ustanovitvi neke preiskovalne komisije, ker bi tisti krivci za pač, tisti rudarji te bančne luknje, o kateri ste prej v uvodu slikovito govorili, danes že bili globoko v postopkih ali celo ustrezno procesuirani, torej
obsojeni. V Sloveniji pa na nek način več kot 3 leta potem, ko so bile vse te nepravilnosti tudi v javnosti razkrite in posledično, ko je prišlo do te dokapitalizacije, ne samo, da ti ljudje niso obsojeni, še celo postopki se niso začeli proti njim. Tukaj imamo v tem primeru, mislim, da 1 ali 2 postopka, ki sta bila na prvi stopni zaključena in v katerih je v bistvu zmagala tista stran, ki naj bi odgovarjala, torej stran bančnikov. V tem pogledu zagotovo to ni nek prikaz normalnih razmer, ampak prej obratno. Poznamo primer Islandije, ne, ki je šla približno skozi isto kalvarijo, kar se tiče te bančne luknje, ne, ampak Islandci so to naredili 1, 2, 3, ne, se niso kaj dosti zamudili, jasno, definirali so, kdo je kriv za bančno luknjo, ga ne samo odstranili, temveč tudi procesuirali. No, jaz sem tisto poročilo Islandske preiskovalne komisije podrobno prebral, to je bilo tudi na nek način moje prvo učtivo, ko sem prevzel vodenje te preiskovalne komisije. Tam je še ena pomembna razlika, ko je prišlo do zloma bančnega sistema na Islandiji, so šli ljudje na trge, so protestirali in zahtevali pač spremembo na nek način režima in tudi seveda odgovornost vseh, ki so to zakrivili. Zato so v tem pogledu pač lahko oni zgled delovanju pravne države. Tam so med drugim pač pred sodišče postavili tudi tedanjega predsednika vlade, potem so ustrezno obravnavali na sodišču in guvernerja banke. Vsi trije direktori bank, ki so zakrivili ta propad bančnega sistema na Islandiji, danes sedi. Obsojeni so visoki funkcionari, minister za finance in tako naprej. Tako da tisti postopek je bil, se mi zdi, takšen, kot bi moral biti in takšen, po katerem bi se pač tudi mi morali izgledovati. Ampak tam se je z njimi ukvarjalo pravosodje in policija, pri nas pa te ne pravosodje. No, tam se je z njimi ukvarjala tudi posebna preiskovalna komisija, ja, ampak ki pa je bila sestavljena strani najboljših sodnikov, najboljših tožilcev, najboljših kriminalistov. Mislim, da je tisto telo štelo 48 posameznikov, ki so pregledali, mislim, da med 7 in 8 milijonov dokumentov in na podlagi tega so potem oblikovali primere za vsakega od odgovornih in v relativno kratkem času pač zadeve speljali do konca. Islandci so naredili tudi nek pomemben premik naprej, to, da so vsi tisti dokumenti, ki so bili ali pa ki so kazali na odgovornost pri nastajanju njihove bančne luknje oziroma sesutja njihovega bančnega sistema, izgubili naziv bančne tajnosti in so postali dostopni, torej javni za vsakega, ki jih je pač želel pogledati. Mislim, da tudi Slovenci, ne, bi želeli dobiti pred oči dokumente, ki dokazujejo, kdo je bil in koliko je izkopal te bančne luknje, rudar torej. Zaenkrat, kar se tiče dela vaše preiskovalne komisije, so vsi dokumenti, in teh ni malo, skriti v tisti tihi sobi bunker, ne? Tako je, v prvi kleti državnega zbora pač so hranjeni ti dokumenti, ki smo jih po dolgi kalvariji, saj na primeru pač ljubljanskih bank, torej tiste, ki spadajo v ljubljanski bazen, pač pridobili. In te dokumenti seveda ostajajo v hrambi in jih mi lahko pregledujemo. Se pa treba zavedati, da ti dokumenti niso takšni, da bi človek odprl list in bi v teh dokumentih opazil ali zapazil krivca za bančno luknjo oziroma rudarja, kot mu sami pravite. Sklepanje oziroma ugotavljanje odgovornosti, torej tistih krivcev, je stvar precej zapletenega strokovnega pregleda vseh možnih dokumentov na posamezno temo in je šele na podlagi sklepanja in primerjave različnih dokumentov se lahko ugotovi, recimo, da je bil nek kredit podan po prijateljski liniji na podlagi, recimo, falsificiranih predlogov ali celo brez predlogov, neustrezno zavarovan v nasprotju s tem, kar je
določala regulativa. Zato je v bistvu to preiskovanje bančne luknje izredno zapleten postopek, kjer je treba šele na podlagi poznavanja materije in primerjanja različnih dokumentov različnih virov ugotavljati, kdo je pač odgovoren za nastanek te bančne luknje. Če se dobro spomnim, ste prvih 7 mesecev svojega delovanja najprej porabili ogromno energije, moči in seveda vsega ostalega, z tem, da ste skušali tiste pravno, formalno, pravne, ne vem, kakšne druge zadeve preseči, ki jih je ves čas kot polena pod noge metala sodnica Daša Cener iz Ljubljanskega okrožnega sodišča. Ja, Daša Cener, ja. Tista zgodba je bila na nek način zanimiva, ampak žal žalostna, ker predvsem kaže na odnos dela sodstva, ne bom rekel vsega, ampak saj dela sodstva do parlamentarne preiskovalne komisije. Namreč treba se zavedati, da ima parlamentarna preiskovalna komisija svojo podlago, torej svoje sidrišče v ustavi Republike Slovenije. Torej ima ustavno varovana kategorija, ki se ji priznava pristojnosti, ki so v določenem delu primerljive z pristojnostmi sodne veje oblasti, tukaj predvsem govorijo o tem zasegu teh dokumentov in dostopu do podatkov, ki so označeni z eno od stopenj zaupnosti. Pa vendarle, ne, ko smo zahtevali dokumente Nove Ljubljanske banke ali recimo Faktor banke, je okrožna preiskovalna sodnica Daša Cener nas želela prepričati, da nismo dovolj prepričljivi v tej svoji zahtevi po teh dokumentih. Na nek način nam je očitala, da s svojim posegom, torej s tem zasegom, posegamo v, na nek način, če karikiram, človekove pravice kreditnih map oziroma tistih, ki so ujeti v teh kreditnih mapah. Zdaj, po dolgem pregovarjanju postavila nas je celo na ustavno sodišče, češ, da je zakon o parlamentarni preiskavi neustaven. Smo na koncu prišli do nekega sodnega epiloga, ki je pa tak, kot bi moral biti že na začetku. Ne? Znači, če ima parlamentarna preiskovalna komisija pristojnosti, ki so dodeljene z ustavo, mora te pristojnosti torej izvršujati, kar pomeni, da če zahtevamo neke dokumente, moramo te dokumente dobiti. No in na podlagi te odločitve potem je postopek stekel in zdaj lahko rečem, da je bila sodna praksa vzpostavljena, kar je zdaj saj v tem trenutku tudi na nek način uspeh te preiskovalne komisije, ker to pomeni, da se vse naslednje preiskovalne komisije, da se jim ne bo treba biti te 7-mesečne in več bitke s sodnimi mlini, ampak bodo pač zahtevali dokumente in jih bodo dobili. To je tudi razlika recimo med to mojo preiskovalno komisijo in predhodnico, torej imamo Pogačnikovo komisijo, ker njemu so po tekočem traku zavračali zaseg teh dokumentov in tudi na sodišču so mu rekli, lejte, tega ne bomo naredili. Tako da zdaj s to preiskovalno komisijo je bil ta postopek vzpostavljen in zdaj to teče ustrezno, tako kot je zakonodajalec takrat 20 let nazaj, ko je pač pripravil ta zakon. Se pravi, da večno nobena Daša Cener ne more ustaviti delovanja komisije, oziroma ne delovanja, ampak pridobivanja potrebnih dokumentov, oziroma zahtevanja dokumentov. Ne, zdaj je sodna praksa izpostavljena in potem, če bi se nekdo zoprstavil temu, mislim, da nima nobenih argumentov za to. Tu zopet pomislim na Islandce. Ne? Islandci so jasno v tej preiskovalni komisiji, ko ste sami rekli, vključili vse, torej vse veje narekovajo oblasti. Ne? Mi pa pri nas, vi sicer ste dobili mandat od kolegov v državnem zboru, tudi Cerarjeva vlada ni prav jasno rekla, ja, podpiramo delovanje te komisije, dolgo ste čakali na Cerarjevo besedo, kaj bo zdaj okoli tega, pa nekaj te vseeno zmečkal. Drugo, kar me zanima, 5 milijard naredi nekdo luknjo, pa se slovenska, ne bom uporabil nekaj drugega izraza, ampak slovensko ljudstvo ne odzove z nekimi jasnimi zahtevami, da čim prej treba najti človeka, osebe, jih postaviti pred sodišče, procesirati še hujše. Tisti, ki bi morali v tistih letih kontrolirati, kaj se dogaja na tem področju, dobijo izredno lepe službe,
Konec koncev, če se spomnim bivšega predsednika KPK-ja, je zdaj bil med nadzorniki te bančne luknje v samem NLB-ju, njegov pomočnik pa zopet neko lepo zadevo dobi kot nagrado, da ni nič opazil. Ja, zdaj, jaz se sprašujem, ne, če te preiskovalne komisije na predlog SDS-ja državni zbor ne bi ustanovil, če bi se sploh kdo v Republiki Sloveniji danes pogovarjal o preganjanju bančne kriminalitete. Kakorkoli že ustanovitev te preiskovalne komisije in zahteve za zaseg dokumentacije, potem te sodne bitke in zaslišanja prič pred preiskovalno komisijo, se mi zdi, da so bistveno dvignila zavedanje ali pa neko potrebo potem, da se krivce za ta bančni rob, za to bančno kriminaliteto detektira in seveda tudi ustrezno kaznuje. Zdaj, na deklarativni ravni to soglasje o tem obstaja, koliko je pa realne želje po pregonu tega, je pa, se pravim, ne, stvar diskusije. Recimo, zanimivo je bilo pričanje nekdanjega ministra Čufarja pred preiskovalno komisijo v zvezi s tistimi, ki so pač krivci za to bančno luknjo, da ga preseneča ta benevolentnost oziroma ta odprtost naše družbe, da tisti, ki so zagrešili bančno luknjo, dobijo v tej naši državi tudi drugo priložnost, namreč visoke zaposlitve v državnih podjetjih ali pa ne nazadnje v sistemu oblasti. Poglejte, predsednik kreditnega odbora Nove Ljubljanske banke v obdobju, ko je Nova Ljubljanska banka podelila za 750 milijonov evrov slabih posojil, torej pod njegovim časom vodenja kreditnega odbora, je potem postal predsednik uprave SDH-ja, ne? Marko Jazbec. Zdaj imamo v kabinetu predsednika vlade, ne, gospoda Žuniča, ki je bil predsednik nadzornega sveta Nove Ljubljanske banke v tistem obdobju, ko je gospodu Kramarju podelil milijon evrov, milijonsko nagrado. Tako, in še več, ja. V kasnejšem obdobju je bil vodja oddelka v Faktor banki, ki je bil odgovoren za likvidnostno pozicijo Faktor banke. Faktor banka je pa bila banka, ki je bila izjemno šibka na področju likvidnosti. Torej je nekdo, ki je bil odgovoren za likvidnost in slabo upravljal svoje delo, ima danes svoje mesto v kabinetu predsednika vlade. Povejte mi, 5 milijard je 5 milijard, pa vendar, ko smo lahko preko parlamentarnega programa spremljali delo preiskovalne komisije, ne, mislim, da pri večini sogovorcev oziroma izprašanih sem ponovadi slišal odgovor, se ne spomnim, ne vem, morda, ne vem, nisem siguren, a je to odgovor nekoga, ki je tistem času podpisoval, vedel, potrjeval? Najboljši odgovor je, če se postavite v svojo vlogo, da je pred vami kreditni predlog za 8 milijonov evrov in ga podpišete. Zdaj, a se boste vi čez 3 leta spomnili, da ste ta kreditni predlog za 8 milijonov evrov podpisali in da je šel potem teh 8 milijonov v neznano oziroma da je firma, kateri ste posodili 8 milijonov evrov, propadla, ne? Jaz bi se spomnil. Jaz tudi, ja. Tako da nekdo, ki me prepričuje, da se tega ne spomni, me ne bo prepričal, ampak me bo prej prepričal, da se namenoma ne spomni in da pač s tem svojim domnevno izgubo spomina pač prikriva svoja neprimerna dejanja oziroma poslovne odločitve, ki lahko mejijo na kaznivo dejanje. Pa se ne posegate vi z svojimi vprašanji, ne vem, v prejšnjo stoletje, temveč posegate v zadnjih nekaj let, ko se je ta druga bančna luknja ustvarila, ne? Jo, mi posegamo lahko samo 3 leta nazaj, ko so se te stvari dogajale. Ampak s tem vprašanjem oziroma s tem odgovorom, ne, se ne spomnim, lahko taka oseba, ne,
preide ali pa preživi zasliševanje nad preiskovalno komisijo. Po mojem mnenju pa ne more preživeti ali pa ne bi smela preživeti to vrstnih odgovorov pred, na zaslišanju recimo pred tožilcem ali pa pred kriminalistom. V tem pogledu pa mislim, da in upam, da pač organi pregona na to vrstne poskuse ustrezno odreagirajo in bodo ti ljudje pač s takim izgovorom, ne, ne bodo prišli skozi, na koncu koncu sej ima latinščina nek pregovor v tej smeri z področja pravosodja, da ignorancija jus noce, torej nevednost te ne opere te greha, ne upraviči, ne, ja. Te ne upraviči ja. Tega. Ne? Mm-hmm. Tako da v tem primeru mislim, da, da jih to popolnoma nič ne zmanjšuje njihove odgovornosti. Povedi mi, na kak način ste kršili človekove pravice guvernerju Banke Slovenije Boštjanu Jazbecu? Ja, to se tudi sam, to se tudi sam sprašujem. Ampak on je to vprašanje ali pa to trditev postavil upravnemu sodišču, tako da jaz nisem bil pozvan, da ne odgovorim na te kršitve človekovih pravic. Na splošno mislim, da z vidika bančne kriminalitete so bile kršene človekove pravice nam, vam, meni, vsem davkoplačevalcem, vsem tistim, ki smo plačali za pokritje te bančne luknje, vsak od nas je bil posredno obremenjen z 2500 evri. In če danes pogledate, kaj smo za teh 2500 evrov dobili, ob tem, da plačujemo davke, socialno zdravstveno zavarovanje, ne, in pričakujemo pač od posebne veje oblasti, torej sodne veje oblasti, pa tudi od policije in kriminalistov, da ne, predstavijo, kaj smo za ta denar dobili, ugotovimo, da zaenkrat smo samo dali in nič dobili. Torej, na nek način je, so bile nam kršene pravice, da za ti denar, ki smo ga vložili, v to nekaj dobimo nazaj. In v tem pogledu jaz te odločitve Banke Slovenije, da vloži upravni spor in zahteva, da dokumente, ki jih je že predložilo preiskovalni komisiji, zaseže nazaj in da mi v, na preiskovalni komisiji teh dokumentov in ugotovitev, ki so zabeležene v teh dokumentih, ne moramo uporabljati pri svojem delu, spet kaže na neko anomalijo sistema. Zdaj, jaz si res take tožbe v nekem delujočem sistemu več težko predstavljam. Še teže si predstavljam, da bi takšna tožba uspela. Sploh nemogoče si pa predstavljam, kaj bo, če bo ta tožba potem zdaj bila pritožba na uspela. To pomeni, da potem lahko zapremo trgovino s preiskovalno komisijo, ker ti vsi, ki so dali dokumente, bojo potem po tem postopku, torej po nekem bypassu zahtevali te dokumente nazaj in bomo mi ostali goli in bosi brez vseh dokumentov. To, kar smo pa že prebrali v teh 40 tisoč dokumenti pa ne bomo smeli uporabiti pri pripravi poročila preiskovalne komisije. Menda gre za to, da zahteva nazaj guverner zapisnike kolegija sveta guvernerja, če se dobro spomnim. Kolegije guvernerja tako, Banke Slovenije. Tako, Banke Slovenije. Kaj to pomeni, da bi v teh zapisnikih lahko človek prebral tudi to, da je kot regulator vedel, kdo so banksteri, oziroma, pardon, rudarji, pa kdo imajo haska od tega rudarjenja? No, zdaj, funkcija Banke Slovenije ni, da detektira, kdo je bankster in kdo ni. Banka Slovenije na podlagi normativne podlage, torej zakon o Banki Slovenije, zakon o bančništvu, mora regulirati delovanje bančnega sistema. In če ugotovi odstopanja od bančne prakse, ki se zahteva, mora ustrezno reagirati, torej bankam naložiti določene ukrepe in v primeri, da ugotovi slabo bančno prakso, torej da nekateri bankiri ne funkcionirajo ali pa ne delujejo tako, kot zahteva zakon v bančništvu, recimo jim najprej naložiti globo, torej jih opozoriti, naložiti globo, v skrajnem primeru jih zahtevati njihovo razrešitev. No in pravim, sosledica vseh dokumentov, primerjava ali pa sočasno vpogled v različne dokumente, tako
poslovne listine poslovnih bank, kot tudi pač branje odredb Banke Slovenije, zapisnikov sveta Banke Slovenije in tudi ožjih kolegijev guvernerja, to o teh spornih, domnevno spornih dokumentih, potem ustvari polno sliko, na podlagi katerega mi lahko ugotovimo, kakšna je odgovornost Banke Slovenije. In s polno odgovornostjo lahko zagotovim, da brez tega sklopa dokumentov, torej razprave na ožjem kolegiju guvernerja Banke Slovenije, se ne da ustrezno ugotoviti odgovornosti Banke Slovenije. S temi dokumenti pa bomo lahko zelo natančno opredelili odgovornost pač Banke Slovenije pri uravnavanju, spremljanju in potem tudi rešitvah pri bančni luknji. Želeli jih boste pokazati. Bioterme Mala Nedelja. Oaza miru in sprostitve sredi neokrnjene narave. Vabljeni v srce Prlekije, kjer živimo zdravo v sožitju z naravo. Srečko in Neža sta skupaj že od nekdaj. Vse imata skupno. Skupne navade. Skupne hobije. Skupne profile. Skupne cilje. Celo skupnega frizerja. Le ene stvari nista imela skupne. Banke. No, zdaj imata skupno tudi to. Skupaj smo si bližje. Nova KBM in Poštna banka Slovenije sta se združili v sodobno in vseslovensko banko. Nova KBM. Če slučajno ne, sodišče prisodi v korist gospoda guvernerja, potem se meni samemu po sebi poraja sum, dvom vprašanje, o tem, da je tisto, kar je bilo na deklarativni ravni izrečeno, pravzaprav neiskreno. Torej, tisti ključni vzvodi oblasti skušajo onemogočiti, da bi vaša komisija prišla do končnega izvida. No, ampak še enkrat podarjam, ne, da ta komisija je na nek način anomalija. Mi imamo glavni problem to, ker primarna naloga, torej tisti, ki se primarno morajo ukvarjati s pregonom bančne kriminalitete, do sedaj niso pokazali to, kar bi od njih pričakovali. Ne? In če bi oni opravili to svojo nalogo, ne bi bilo treba vzpostaviti preiskovalne komisije in tudi Banka Slovenije ne bi imela te dileme, ali so jim kratene človekove pravice ali ne. Tako da, ta razprava ali pa ta duel za Banko Slovenije je na nek način posledica nedelovanja v tej prvi fazi, torej, ker ne vem, kriminalisti, specializirano državno tožilstvo in na koncu koncev sodišče do zdaj niso opravili svoje naloge. Ne? In še enkrat podarjam, glavna odgovornost je na bankah, ker so to počele in potem na organih pregona, ker niso to pravočasno sankcionirale. Podredno, ne, usporedno s tem, je pa seveda tudi verjetno krivda regulatorja, ker morda prepozno ugotovil, kaj se dogaja, ker je morda neustrezno ukrepal ali pa sploh ni ukrepal ali pa ker je odlašal z odločitvami, za katere so vsi vedeli, da bi jih mogli sprejeti. V tisti tihi sobi oziroma v bunkerju so zdaj dokumenti NLB-ja, potem Banke Celje, Faktor banke, Pro banke, Mariborske banke, NKBM-ja. Ja. In A banke. In A banke.
Je še kaj prostora v tem bunkerju? Ja, rahlo prostorsko stisko imamo, to drži, zato ker celo v tisti sobi, kjer pač se to gradivo proučuje, je del te dokumentacije, kjer pač ni prostora več v določenih pač, omarah, ne, ampak kljub temu so dokumenti ustrezno varovani in bodo tudi pregledani. A ni ta soba namenjena tudi za kakve seje komisij? Ne, za, ne. A to je druga soba? To je druga soba. A več imate torej v državnem zboru teh tihih sob? Tako je. Aha. Ja. Članstvo komisije, koliko sva se že pogovarjala, ste rekli, da je več ali manj breme preiskave dela na vaših ramenih. Kako se ostali člani komisije, vse so iz različnih parlamentarnih strank, od Nove Slovenije pa do Združene levice, vključujejo? Jaz lahko rečem, da je sodelovanje vseh članov preiskovalne komisije ustrezno. Namreč, mislim, da prav vse sklepe smo sprejeli soglasno, torej od teh, kaj bomo preiskali, katere dokumente bomo zasegali. In ne bi si želel, da bi recimo zdaj v fazi tega sklepnega dela pri pripravi delnega poročila recimo prišlo do kakšnega nestrinjanja. Jaz upam, da bomo tudi tu soglasno sprejeli to delno poročilo. Edina izjema je Združena levica, ki se pač ne udeležuje sej preiskovalne komisije, ne sodeluje na zaslišanjih, na začetku mislim, da nekaj krat njihov predstavnik prišel, bil tudi edini, ki se je vzdržal v sprejetih sklepih, potem so pa pač predstavniki Združene levice nehali sodelovati pri delu preiskovalne komisije. Način, mislim, metoda dela vaša me zanima, ali vzamete, ne vem, zdaj v tihi sobi, ne vem, par fasciklov jih date v potovalko, pa greste domov delati, ali morate vse delati tukaj? No, gre za bančno tajnost, zdaj, če bi bila omogočen ta odvzem teh fasciklov in bi jih nekdo odnesel domov, bodite prepričani, da bi že precej podatkov, ki je danes v tihi sobi, danes krožilo v medijih. Ej, vsak, ki vstopi v tako imenovano tiho sobo, mora predhodno najaviti svojo udeležbo, gre skozi rentgen, s seboj ne sme imeti nobenih dodatnih sredstev, fotoaparata ali kakorkoli drugega ali razen računalnika. Razen spominske kartice v glavi. Tako je, ali kakšnega računalnika. Predhodno mora sporočiti, kateri dokumente si gre ogledati in potem ga te dokumenti čakajo na mizi, izpolne popisni list, kdaj je prišel, katere dokumente gledal in kdaj je odšel, se podpisati na to in v tem času pregledati te dokumente. Pri tem si lahko dela zapiske, vendar morajo te zapiske ostati v tihi sobi. Lahko pa potem te zapiske preko posebnega predala, torej s ustreznim varovanim vodnim žigom, pač dobi potem na svoj elektronski naslov, tako da v primeru, da bi prišlo do distribucije teh podatkov, bi se tudi tako ugotovilo, kdo je te podatke posredoval naprej. No, v letu dni dela te preiskovalne komisije ni noben podatek prišel ven, pomeni, da ta sistem funkcionira in da so podatki, ki so značeni z stopno bančno tajnost, tudi ustrezno varovanje. Tu bo nadela kratko vejco, da se objavi 2-3 oglasi, kar pač moramo, od tega živimo. Povejte mi, dr. Anže Logar, oktobra meseca bo torej tole delno poročilo napisano, objavljeno, zopet samo interno, seveda s tem, da bodo tudi vsebino dobili tudi organi pregona, pravosodje in tako dalje. Pa vendar, zdaj smo zopet po obsodnih počitnicah priče ponovnemu procesiranju enega od rodarjev, Igorju Bavčarju, ne, vezano na Istrabenz, Mercator in tako dalje. Torej nekaj se premika, ne? Zdaj, tega primera v zvezi z Istrabenzem mi zaenkrat še nismo obravnavali, ker smo v okviru preiskovalne komisije v tej prvi fazi obdelovali samo celotni portfelj Probank in Faktor banke. Družinski banki in Milana Kučana. Foruma 21. Foruma 21, dobro.
Zdaj, konkretno v nadaljevanju, zato glede na to, da je to rahlo drugačen sklop kot so ostali primeri, bomo to tudi združili potem v to delno poročilo, da damo primer teh dveh bank na stran, torej da zaključimo nek del te preiskovalne komisije. Potem se bomo posvetili konkretnim poslom. Verjamem, da bo takrat vprašanje Istrabenza, glede na to, da je javnost se veliko ukvarjala s tem, tudi ena od tematik, ki bo na dnevnem redu preiskovalne komisije, in da bomo pa zaslišali vse osebe, ki so povezane s tem projektom. Pred tem pa, preden jaz vidim te dokumente, no comment, ne? Ne moram niti komentirati, ker se ne želim postaviti v neko pozicijo, ker se vse prevečkrat ljudje radi postavljajo, ne? Ker mislim, da je to sodišče edino, ki lahko o tem odloči. Glede samih postopkov pa pred sodiščem sem že prej povedal, dva postopka sta bila zaključena, ki sta povezana z bančno kriminaliteto, neposredno povezana z bančno kriminaliteto, notranjo bančno kriminaliteto, torej z ljudmi znotraj bank, ne, tistimi, ki so pomagali kopati znotraj bank. In oba sta se zaenkrat na prvi stopni odvila v prid bančnikom. In to je, dobram, tisto, kar bi jaz postavil kot kontraargument vaši tezi, da se vendarle nekaj premika. Ne. Zdaj, če na prvi stopni zmagajo tisti, ki naj bi povzročali to bančno luknjo, ne, se težko strinjam s tem, da se na tem področju vendarle nekaj premika. Bi rekel, da se zelo počasi premika, če se že premika, po mojem mnenju pa izgubljena 3 leta do danes so preveliko breme za tiste, ki so se do zdaj ukvarjali z njega. Gre za 2 do tega, ko jih je pač prevzel DUTB, zasebni banki, ne, torej Faktor in Probanka, ko je šlo v dirigiran likvidacijo stečaj in tako naprej, smo mi davkoplačevalci teh 450 milijonov, mislim, da je bilo približno prevzeli. Ampak potem pa lahko beremo v medijih, tiskanih in tako dalje, da gre pravzaprav za jasno omrežje z imeni in priimki. Jaz sem tebi nadzornik, ti si meni nadzornik, jaz tebi dajem kredit, ti dobiš, ne vem, delež v mojem lastništvu, pa iz tega nič, konec koncev. Tega, ne vem, organi, ki bi morali po uradni dolžnosti sami ugotoviti, prepuščajo morda vam, parlamentarni komisiji. Ja, zdaj, samo po sebi to načeloma ni kaznivo, ne? Ampak del, sestavni del tega delnega poročila bo tudi schema hobotnice Faktor banke in Probanke. In da mi smo v prvi fazi to, vse te povezave, o katerih ste govorili, vrgli na papir in narisal to hobotnico in je zgrozljiva, vredno, ne? Je res impozantna. Ja. Je res impozantna. To sta za vsako od teh bank 2 A3 papirja popolnoma porisana z povezavami. Kdaj bo to slovenska javnost videla? Oktobra. Bo videla? Ja, to mreže. To je javni del, to so javni dostopni podatki APS-a. Sprašujem se, kako je to mreženje na nek način dopustil regulator, Banka Slovenije, ne? Ker te podatki so prvič javno dostopni, drugič takoj zaznaš že na prvi pogled konflikt interesov in na nek način tistih, ki so povezani v to hobotnico, skušnjavo potem, kajti če nekdo zaprosi za kredit pri banki, pri kateri je tudi sam nadzornik, hkrati pa sam upravi te banke tudi dodeljuje nagrado, ne, uprava banke naj se pa odloči za podelitev tega kredita ali ne, imamo že v tej prvi fazi neposreden konflikt interesov, ki ni dober ne za banko, ne za vse institucije, ki so s tem povezane, hkrati pa še ta nadzornik in predsednik uprave te banke ali pa član uprave te banke lastninita to isto banko, da bi postala tudi solastnika in na nek način zaprla to finančno konstrukcijo in si doživljenjsko zagotovila pač svojo finančno rento. Tako da v tem pogledu je
so to scheme, ne, res težko predstavljivih dimenzij, ki so se pa dogajale in zgodile. In če ne bi prišlo do te finančne krize, bi še danes te hobotnice pač obvladovale naš finančni sistem. No, vse ga tudi, ampak ga neke druge. Ne. Ja, verjetno ja, ampak vse to je glih tisto. Ne? Sami ste rekli, da je ta že impozantna mreža hobotnice. Ne? Lejte, recimo, predsednica uprave Probanke, gospa Pajenko, mislim, da je bilo v nekem obdobju v petih telesih. Ne, ali v upravi, ali v nadzornem svetu, ali v lastništvu, ali v solastništvu, spet direktorca neke firme, predsednica nadzornega sveta. Ne. Hkrati, ob tem, da je nekdo predsednik uprave ene banke, še štiri, dva predsedništva nadzornega sveta, lastniška povezava te iste banke, tako naprej, to, to niti, dan ima 24 ur, ne, to niti po neki normalni interpretaciji pač ne more zdržati. Zakaj sem to vprašal? Zato, ker se mi zdi preprosto, da ta hobotnica, kateri ste zdaj vi pač s parlamentarno preiskovalno komisijo stopili na prste, upam, da je boste pošteno stopili na prste, se mi zdi, da ima začetek ne pred petimi, tremi, štirimi leti, ampak ima začetek konec 90-ih let, tik pred slovensko osamosvojitvijo, ko se je začelo kopanje takrat še družbenega premoženja, pa ga izvažati nekam na tuje, pa ga tam oprati, pa opranega pripeljati v novo državo Slovenijo kot neke vrste tujo naložbo, opraviti prvo privatizacijo, ki je bila več kot sumljiva, in skozi drugo privatizacijo se je pa, pač to dogajalo, kar se zdaj dogajalo, oziroma kar vi ugotavljate. Ne, ampak gledaj, to se je dogajalo ravno konkretno v teh primerih. Če si nekdo sposodil 8 milijonov evrov denarja, neka družba, ki je nastala mesec dni, preden si je sposodila ta denar, za nek fantomski gradbeni projekt, ki se potem ni izvedel, je edina posledica tega projekta, da je 8 milijonov evrov šlo nekam. Ne, potem je to podjetje propadlo, zgradilo se ni nič, 8 milijonski dolg je ostal na recimo Faktor banki, ampak 8 milijonov evrov pa je šlo nekam, ne? Je bil nakazilo. Davčne oaze. Tega ne vem, to niti teh podatkov nimamo, s tem se pač more ukvarjati, ne vem, urad za preprečevanje pranja denarja ali pa kriminalisti, ampak v vsakem primeru, da denar, ki je šel za kredite, odtekel iz bank, ne gre za fiktivni denar, je odtekel od bank, iz bank, ne? Potem to zavarovanje z vrednostnimi papiri, ki so potem padli na borzi, to je sekundarnega pomena, to je pač kolaterala, ampak dejstvo je, da je ta denar odtekel in del tega denarja zagotovo danes je nekje. A je bilo usodno za to, da se je ta hobotnica tako širila, mrežila ukinitev SDK-ja pred 20 leti? Zdaj to že presega. Jaz vem. Mandate preiskovalne komisije. Absolutno, ja. Zagotovo je pa ukinitev institucije, ki je nadzirala pač plačilni promet in potem umankanje tega nadzora v določenem obdobju, če je bilo namensko, ne, lahko v tistem obdobju marsikaj se zgodi in pomembni takovi izpeljajo, ki ostanejo potem nezaznani in nezaznavni. A ni predsednik vlade Cerar rekel, da je Slovenija v primežu nekega omrežja, neke mafijske združbe, pred enim mesecem je pa rekel, da on vrača, da je iztrgal temu omrežju to državo in da ga vrača nazaj ljudstvo. Krati me pa zanima, kako je potem mogoče, da neka evropska banka z dragim na čelu se vpleta v naše domače zadeve, ki so povsem jasne, da jih je treba razčistiti. Zdaj to mislite v zvezi z kriminalističnem pregledom, oziroma hišno preiskavo banki Slovenije. Prej gospodo Jazbeco, ja. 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 Zdaj, jaz konkretno ne poznam pač ozadja te zgodbe. Dve instituciji predstavljate različni, v bistvu izjavljata nasprotujoča se dejstva. Banka Slovenije pravi, da je pripravljena dati vse dokumente, ki jih je pač, ki so jih kriminalisti zahtevali. Kriminalisti pa pravijo, oziroma predsednik, gospod
vodja specializiranega državnega tožilstva, gospod Furlan, pa trdi, da Banka Slovenije ni želela da te dokumentov. Jaz moram še enkrat podariti, da Banka Slovenije je nam posredovala vse dokumente, ki smo jih od nje zahtevali. Zdaj sicer za en del dokumentov preko sodne poti te dokumente terja nazaj, ampak posredovala nam je vse dokumente. Tako da mi je nenavadna trditev gospoda Furlana, da Banka Slovenije njim ni želela posredovati njeni določenih dokumentov. Je pa gospod Jazbec na zaslišanju dejal, da so kriminalisti zasegli določene dokumente, torej originale, in torej, da če bo preiskovalna komisija želela kopije teh dokumentov, na njih Banka Slovenije pač ne bo mogla dati, ker so originali pri kriminalistih. Prosti, tega ne razumem jaz. Do te faze še ni prišlo, ja. Ampak če bo prišlo slučajno do te faze in če bomo mi ugotovili, da so to recimo ravno dokumenti, ki ste vi že prosili, pa niste dobili. Ne, ki jih mi potrebujemo za svoje delo, bom pa počasi že začel, ne vem, verjeti kakšne teorije zarote ali kakorkoli. Mislim, celoten zaplet je skrajno nenavaden in reakcija Dragija je bila verjetno tu pogojevana z pozivom guvernerja, naj se ECB oglasi, to pa predvsem zato, ker pač dokumenti, ki so stvar evropskega regulatorja, so v lasti evropskega regulatorja, to naravno, je zapisano tudi, mislim, da v drugem členu tiste pogodbe in v tem pogledu gre pač za nek zaseg dokumentov evropskega regulatorja. Zdaj, jaz v ta spor, glede na to, da je preiskovalna komisija v sporu z vsemi ostalimi, od katerimi želimo zaseči dokumente, pač se ne želimo pletati. In jaz upam, da bodo institucije med seboj sodelovale in da ni glavni namen zdaj nek spor institucij, ker s tem profitirajo samo tisti, ki so kopali bančno luknjo, ampak da ni te institucije čim bolj uspešno skupaj sodelujejo, da bojo tisti, ki so kopali, čim prej pač sedeli. Ne. To je glavni namen. Ja, kad zopet na koncu se človek vpraša, v kolikšni meri je ta deklarativnost sploh iskrena. Ja, no. Se to je tisto, ne? In če ste vi dobili od takrat, ko ste zahtevali od Banke Slovenije, ne vem, 17.000 koliko strani, tu nekje? Ja, 25.000 smo dobili tistih prve tranše. Brez. A potem že oni selekcijo upravili, kar vam dajo, kako? Ne. Lejte, se tudi na zaslišanju vprašal, vodja upravne službe in je potrdila, da so nam dali vso dokumentacijo. Zdaj, tam so zavezani govoriti resnico, tako da to sigurno je drži. Moram pa podariti, če enkrat Banka Slovenije nam posredovala vse dokumente, ki smo jih zahtevali, po drugi strani pa specializirano državno tožilstvo recimo ni posredovali dokumentov, ki smo jih prosili od njih, kar je zelo nenavadno, še celo odgovorili nam niso in so potem šele po naši urgenci čez 5 mesecev odgovorili, da na podlagi mnenja za informacije za dostop, javnega značaja, da nam niso dolžni teh podatkov posredovati in nam niso posredovali. Tako da moja izkušnja glede zasega dokumentacije ali pa pridobitve dokumentacije je, da Banka Slovenije posreduje te dokumentacije, specializirano državno tožilstvo pa ne. Pa kdo ima vse ta sita in rešeta v rokah? Zdaj smo lahko spet pri diskusiji teorije zarote, a ima kdo ali vsi pomalem. Pa verjamete morda tudi v to teorijo zarote, vsaj ima pomalem, ali... No, lejte, tukaj gre za bančni kriminal. Jasno, glasno rečeno, ja. Bančni kriminal, ja. Tako notranji, kot, torej znotraj bank, kot zunani. V tem bančnem kriminalu je vpletena cela vrsta oseb. Torej, to je en zelo širok nabor oseb. Vse te osebe niso ljudje brez vpliva. To so ljudje, ki so v hierarhični lestvici znotraj bank in v podjetjih splezali na vrh in imajo kot tak nek družbeni sistem ali pa podsistem, ki med seboj ima komunikacije. Konec koncev vse beremo. Ne? Prebral sem o tem, da Safti, o katerem smo govorili pred, ne vem, 20-imi pa več leti, še dan naj živi v tej državi Sloveniji. In to uspešno.
Ja, no, ampak zdaj, če to ni predmet vaše preiskave, sploh ne mindane. Ampak če nadaljujem, če nekomu iz tega sistema grozi, da, da ga bodo obsodili, verjetno uporabi vzvode, ki jih je v preteklem delu vzpostavil. Ne? In glede, če boste gledali sodbo sodišča Ljubljani glede, odškodninske tožbe v zadevi Merkur zoper tri vodilne v Faktor banki, je sodišče tam kot priče zaslišal osebe, ki so pripravljali te kreditne predloge. Torej, osebe, ki so bile podrejene tem, ki so na zatožni klopi. Zdaj, že takrat je bilo v teh bankah jasna hierarhija, šefi so določili, ne, operativci samo, so samo izpeljali. Ob zavedanju, da sodni sistem nikogar, ali pa zelo redko koga obsodi, ne, je verjetno vprašanje ali pa upravičen dvom o tem, ali bo oseba na sodišču povedala vse, kar ve. Ne? Če je povedala vse, kar ve in potem tisti, ki ga je obremenila na koncu, niti ni obsojen, verjetno sistem ni naredila kakšne koristi. Ne? Namreč, o eni taki stvari sem pisal, ne, pa me je zanimalo, prav sem poslal na Novo Ljubljansko banko v novinarsko vprašanje z odgovorom, želel odgovor, seveda, kam je poniknilo 5 milijonov evrov, ne, nekega takega hipotekarnega kredita, ki ga dobil poštni nabiralnik sredi Ljubljane. Pa so mi odgovorili, da je to pač poslovna skrivnost med kreditodajalcem pa kreditojemalcem. Ampak teh 5 milijonov je v tej bančni luknji. Ja, ja. Pa ne samo teh 5 milijonov. No, vse jih je več, ja. Veste, da verjamem, da bodo Slovenci z velikim zanimanjem čakali oktober mesec, ko bo prišla tudi tale omrežna hobotnica, da jo lahko pogledamo, da jo vidimo, ker ne zelo bi se naslajali, ampak da konec koncu vsaj enkrat vidimo, kdo je tisti, ki nam je kopal, ki nam je izkopal, pa ki je to rudo odpelil nekam drugam v davčne vaze. No, gledajte, se pravim, samo to ni dovolj, ne? Daj. A se kaj bojite za svojo varnost? Jaz računam, da živimo v razviti evropski demokratični državi in da pač, to vrstno delo ni podvrženo to vrstnim grožnam. Jaz sicer dobivam vsake tog časa kakšna anonimna grozilna pisma, ampak to pač temu ne pripisujem še večje. Pa vsaj obvestite organe pregona v teh ne, stvari. Ne, trenutno si delam fascikle. Aha, zbirate, ja, prijazna pisma. Zbiram, to pomeni, da nekatero učinkovito je zim. Drugače pa računam, da mislim, v neki normalni državi mislim, da do to vrstnih grožen ali pa posledic ne sme prihajati. Dr. Anže Logar, hvala lepa za pogovor. Upam, da oktobra meseca res bo to prvo poročilo tudi nam, Slovencem, možno videti in seveda, da preden se konča mandat sedanjega državnega zbora, pokažete, čeprav vidim, da je to malo dolgotrajen proces, vse rodarje, banksterje. No, vseh rodarjev ne bomo. Težko, ne? Bomo pa saj nakazali modus operandi ali pa na kakšen način, kakšne krampe, čeprav mislim, da ni bila ročna mehanizacija, ampak je bila kar strojna mehanizacija, ki je kopala to bančno luknjo. Hvala še enkrat. Hvala vam. Vidimo se čez tedne in srečno. Smo si bližje. Nova KBM in Poštna banka Slovenije sta se združili v sodobno in vse slovensko banko, ki vam je sedaj resnično blizu. Nova KBM.
Želeli jih boste pokazati. Bioterme Mala Nedelja. Oaza miru in sprostitve sredi neokrnjene narave. Vabljeni v srčje Prlekije, kjer živimo zdravo v sožitju z naravo.